Gašper Rifelj, bo v nadaljevanju z nami, lep pozdrav. Lep pozdrav, živijo. Kot berem, pripravljaš album. Res je. Tako jesen bo izšel moj prvi album, no sicer bi moral že nekaj mesecev nazaj, oziroma v teh začetku maja, ampak mi je potem ta vsa situacija letos malo zagodila, tako da smo z ekipo malo prestavili tale izid. Material pa je torej že zbran? Ja, material je več zbran, oziroma je že zbran, zdaj še smo v zaključni fazi snemanja in izida albuma, tako da pripravljamo zdaj še tiste zadnje stvari, ki jih pač potegne taka stvar s sabo, tako da ja, več imam pa se stvari pripravljene. Ali si bo še kaj premislil in dodal kakšno skladbo? Ne, to mislim, da ne, da smo kar nekako začrtali tole pot tega albuma in mu dodali in dali vse skladbe, katere bodo na njem, tako da je to že kar nekak, je že bil izbran nekak finalni izbor. Del albuma bo tudi nova skladba Moje dobro in slabo? Ja, vsekakor, skladba Moje dobro in slabo, ki sem jo izdavno kot duetsko pesem nekaj dni nazaj, bo tudi del novega albuma in je v bistvu v teh dneh, ko je šla tudi napoved na v bistvu mojega prihajajočega albuma. Želja po duetu je bila tvoja? Ja, v bistvu, ko sem z ekipo začel delati album, se je nekako rodila ta skladba Moje dobro in slabo in ko sem poslušal, slišal to pesem, sem si želel ob sebi nekoga, ki bo ravno na tak način kot jaz čutil to pesem in to se je zgodilo pri Jani, tako da sva potem, oziroma sva bili z ekipo kar zelo hiter mnenje, da ko smo zapela skupaj, da je to in tako se je pač rodila najina skupna zgodba. Tako da si posegel kar po zmagovalki šova Slovenija ima talent. Ja, sicer Jane prej nisem osebno poznal, sem se spoznala res pri tem projektu, spremljam njeno delo in mi je super glasbenica, res enkratna oseba in tako da sem res vesel, da sva naredila en skupni projekt. In kot je slišati, sta dobra kombinacija. Ja, hvala lepa. Ja, ljudje kar pravijo, no, da zelo fajn skup paševa, tudi se pravim, z ekipa smo pri tudi tega mnenja, zato smo tudi potem rekli, da je vam narediti skupi komad in je vse skup, kolikor zveni na koncu in kolikor je narejen, sem zelo, zelo vesel te pesmi. Vse skupaj je potem še nadgrajeno z videospotom? Ja, nekako vsak single, ki ga izdam, ga vedno rad podkrepim z videospotom, se mi zdi fajn nekako to zgodbo, ki jo skladba nosi še dodatno vizualno podpred. Tokrat sem sodeloval z Igorjem Čolerjem iz Celja, s katerim smo posneli res en krasen izdelek. In potem Gašper, kmalo bo jesen in album bo tu. Ja, jesen bo kmalo, tale se pravim počasi bodo poletne počitnice, končuje se tudi počasi pouk v moji glasbeni šoli, na Novo mesto sem odprl tudi glasbeno šolo leto dni nazaj, tako da me čaka tale zaključek z učenci, potem pa nekaj počitanc in priprave na izid albuma in seveda potem novo šolsko leto. Poslušalce pa sedaj čakam tudi tvoja nova skladba, seveda duet, zato je prav, da pesem pospremiš na pot. Super. No, jaz bi rad povedal, namen te skladbe je bil oziroma nekako sporočilo moje pesmi je poklon vsem parom, ki ustrajajo v skupnem življenju, kljub temu, da včasih pač pridejo kakšni porazi, kakšne izkušnje, ko moramo čisto in ravno tiste potem te zmage, če gremo, se mi zdi, da nas še bolj povežejo in kar je najbolj pomembno je to, da smo potem še bolj povezani in seveda, da širimo dobro voljo in ljubezen, zato od mene in od Jane Šutašič samo za vas skladba Moje dobro in slabo. Sem Gašper Rifelj in poslušate oddajo Radio Aktivno. Piševa spet novo stran, knjige ovite v prah. Naslov zbledel, a najino strast, za vedno vsak list je ujel. Še sva skupaj, še prav tisočkrat, pijo bubam, vsakič ostal.